če začnemo na začetku, razveljavitev celotnega javnega razpisa, kaj so tisti glavni razlogi? Kot smo povdarili na briefingu z vami, so glavni razlogi to, da je komisija včeraj naredila svoje delo, mislim, da je opravila kvalitetno delo in ugotovila, da prvi ponudnik, ki je bil prvotno izbran, je bil zavrnjen zato, ker nima ustrezne podatke za to, druga dva stvara pa zavrnjena zato, ker nima ta dopustne ponudbe. In smatramo, da je to bila osnova, danes zjutraj je uprava o tem sklepala in poleg vsega tega, kar sem zdaj poudaril, prejela tudi sklep, da mora glede na prvega ponudnika pravna služba storiti vse potrebno, da preveri zadeve, ker ocenjujemo, da je sum ponaredbe in mislim, da je to zadeva, ki jo mora pravna služba rešiti. In kdo bi naj to ponaredbo naredil? Verjetno je sum na konkretno osebe? Pa jaz bi težko zdaj govoril o konkretnih osebah, mi smo pridobili različne podatke in glede na to, da so različni podatki potrjevali to, kar zdaj mi govoriva, je, to mora pravna služba razčistiti. Kdaj bo ponovljen razpis? Ko bo ta zadeva pravnomočna, danes je bil objavljen ta sklep, in računamo v 8 dnevih in koliko ne bo pritožb, potem računamo, da tako je razpis ponovljen. Kaj bo ta razpis drugačen od tega, ki je bil zdaj za nami? Ne bo bistveno drugačen, v okviru vsega tega mimo pač nekaj stvari pogledali, ker morate ve, ta razpis je bil začeti, mislim, da tam v začetku leta 2018, bistveno prej, da smo mi zaprčili, ali moramo te zadeve pogledati, uskladiti in potem šli za razpis, ali ne bo pa bistveno stvari. Ali bo ta razpis zavlekel mogoče naslednje nadaljne razpise, večje gradbene projekte? To je pametno vprašanje, kar bi zdaj težko odgovaril, kolikor bo prevalo nekaj razum, potem ne vem, koliko se bo ponovila praksa karavan, pa zna to pa zadeva biti, vendar mi ga ocenujeva, ko pa ta sklep sprejela, da se gibamo v okviru dovoljenja. Excel tabela? Excel tabela sem poudaril, žal, še enkrat, žal se je dogodila, se je ponovila iz preteklosti, vendar ta Excel tabela ni vplivala na izbor, tako kot je mogoče kje druge prej. Mi bi to zadevo v rekordnem času popravili, vendar glede na to, da smo dali večjo težo temu, kar sem prej omenil, neustrezni referenci, smo se pač tako odločili. Mogoče sam, se je bilo javno objavljeno, za katere firme gre v tem konzorciju oziroma aktera od teh, ki so je odgovorna za te napačne podatke. Jaz bi kar pač rekel, da so kar vsi odgovorni, ki so dali skupno ponudbo in to bo tudi ugotovilo. Jaz ocenjujem, da bo pravna stroka uredila in tudi vas potem informirala, kaj se dogaja, in glede na to, da bo pravno vsak sum do dva tedega kakorkoli favoriziral koga, ki nismo favorizirali nobenega, naš interes, tako je predvidljivo cimce, najsi čim bolj kvalitetno ponudbo, ki tudi javnost pričakuje, vendar žal v tem primeru se je pokazalo, da tisti, ki je bil najcenejši, ni bil najboljši, ker je ponaredil referenc. Zdaj, kolektor je bil 40% dražji od cene v investicijskem planu, kar je kar precej. Vemo, da je kolektor tudi že v drugih gradbenih zgodbah zelo močen, pritožuje se, kakšen, tudi k vam so pisali, ne, zahtevo za odpravo nezakonitosti. Imate kakšne pritiske z njihovimi strani, se obračajo neposredno na vas, na upravo, na ostale zaposlene? Zdaj, to moram spravo zanikati, ker kolektor ne vrši nobenih pritiskov. Mi si s kolektorjem sodelujemo dnevno, kad delamo te pripravljanje ceste in te zadeve. Zaenkrat pritiskov ni, jaz lahko rečem kolektor, da je korektna firma. V tem primeru je dala takšno ceno, kot je dala in mi smo jo zagonjali, ker je neustrezno. A to po novem razpisu zdaj določeno zgodba? Ja, tudi to smo že podarili, bomo limitirali ceno. Glede pritiskov, prej ste menili, da ste tudi z druge strani vršijo pritiske na vas, kdo pritiska na vas? Ne, niste ne govorili, da pritiska na mene, pritiska se na splošno na projekt. Se veste, da je veliko ljudi podpira projekt, veliko ljudi ga ruši projekt, pa spomnite se o potrditvi IP-ja, o EFB sredstvo in tako dalje. Skoro se ta projekt pojavlja kot nekaj slabega. Vene, ta projekt je dober, je potrebno, danes imate ogromno investicij v Sloveniji, ko njih nobeno govori. Pa so verjetno više, kot je ta glinščica. Ampak, ker je to del IP-ja, del tega projekta 2TDK, se o tem več govori, kot je verjetno v tem momentu potrebno. Kako komentirate to, da so bile zdaj prejete samo tri ponudbe, nadalje si verjetno želite več, ne? Na ponudbenem razpisu. To je sigurno žalostno, da tako rečem, mi smo pričakovali več ponud, tako mednarodnih, kot domačih, žal so prišle samo tri in v okviru tega smo se mi gibali. Ob ponovitvi razpisa pozivamo vse, da se ne prijavlja, ker mislim, da je še kar nekih firm, ki so sposobne to grinščico urediti. Kaj pa so glede kartelnega dogovarjanja? To bi težko komentiral, praksa o tem govori veliko, zdaj lahko vemo, kako se stvari so se v preteklosti tagalje, kako se zdaj dogaja, jaz o tem ne bi debatiral, lahko vem svoje mnenje, ampak se bom povedal tukaj pred mikrofonom. Gospod Zorko, še tole, vi ste iz gospodarstva prišli zdaj na neko javno funkcijo, ne, da podjetje v 100% državni lasti, zapletalo se bo, kot kaže, precej, boste zdržali ali boste obupali? Povedete, jaz nisem človek, ki bi obupal ali zdržal, jaz mislim, da imamo dobro
ekipo, dober tim, ki tudi kako napako naredi, ker če korakaš, delaš tudi napake, vprašanje je, kako se te napake potem pojavljajo. Ta zgodba me spominja na zgodbo prodaje Mercatorja, ko še danes vemo, je bilo dobro ali slabo, da je prodano, pa ne bi o tem govoril, ki nekaj druga. Kolikor bomo imeli podporo tako širše javnosti kot lastnikov, potem bomo to zgodbo izpeljali. Ta zgodba, gradbena, to lahko kolega pove, ko je strokovnjak, sploh ni vprašljiva za zgraditi. Ta zgodba je PR-ovsko in medijsko hudo sporna in politično. Hvala lepa. Hvala. Hvala lepa. Hvala.